To je Radio Slovenija in zrcalo dneva. Dobro večer. Ruska vojska nadaljuje napade v Ukrajini. Po napadih na vojaška oporišča po vsej Ukrajini, ruske sile zdaj iz različnih smeri pritiskajo na prestolnico Kijev. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski zatrjuje, da jim je uspelo rusko napredovanje za zdaj ustaviti. Kot je poudaril Zelenski, so Kijev in večina drugih mest pod nadzorom ukrajinske vojske. Po njegovih besedah so napadalcem preprečili uresničitev načrta o zauzetju središča države. Medtem evropske države postopoma zapirajo zračni prostor za ruska letala. V oddaji tudi o tem. Slovenija je z zavezniki v Uniji in NATO enotna v obsodbi agresije ruske vojske na Ukrajino. Miniva 30 let od izbrisa skoraj 26 tisoč ljudi iz registra stalnega prebivalstva. Skakavki Urša Bogataj, Nika Križnar, zmagoslavno v Hinzenbachu, skakavci ekipno drugi v Lahtiju, telovatka Tjaša Kiselev zmagala v Kotbusu. Jutri na zahodu jasno, drugod oblačno z občasnimi padavinami. Z vami sva Igor Velše in Biljana Polak. Po bliskovitem prodoru ruske vojske v prvih dveh dneh invazije na Ukrajino naj bi odpor ukrajinske vojske zadržal ruske enote. Vojna terja človeški davek, ugašajo življenja, tisoči v strahu za življenje zapuščajo domove. Ni jasno, koliko žrtev je ustvarila vojna. Po podatkih ukrajinske strani naj bi bilo ubitih 3500 ruskih vojakov, medtem ko je na ukrajinski strani številka nižja od 200. Ruska stran podatkov ne objavlja. Luka Robida. Predsednik napadene Ukrajine Volodomir Zelenski bodri državljane, pravi, da ohranjajo nadzor nad večjimi mesti, kljub temu, da se jih Rusija loteva z raketami, letali, brezpilotnimi letali, topništvom, oklepniki. Zrujnovani raketami, artilerijo, žitlovi butinki, to je ostatočni argument. Uničevanje stanovanskih zgradb z raketami in artilerijo so skrajni argument, naj svet skupaj z Ukrajinci konča to invazijo. Zelenski je ponovil, da ima država, ki jo vodi, pravico do članstva v Evropski uniji. Ko so mu ZDA ponujale zatočišče, pa je odvrnil, da potrebujejo orožje. Tovrstna pomoč prihaja, ZDA so ponudile orožje vrednosti 350 milijonov ameriških dolarjev. Celo Nemčija, ki orožja ne izvaža v konfliktna območja, je pristala na to, da kupci nemškega orožja tega lahko usmerijo v Ukrajino. Vojaško pomoč napoveduje tudi Evropska unija. Rusko početje Zahod sankcionira z vrsto ukrepov. V Evropski uniji pa je vse manj zadržkov do tega, da Rusijo izključijo iz sistema SWIFT, ki je glavni kanal za prenos transakcij v globalnem merilu. Medtem se ruske sile kopičijo v severozahodnem predmestju Kijeva. V tem 3-milijonskem mestu velja policijska ura, kdorkoli bo na prostem, ga bodo obravnavali kot saboterja. Mesto, kot ga vidimo na posnetkih, ki jih svetovnim medijem pošiljajo prebivalci, je videti kot mesto duhov. Prazno. Podzemna železnica služi kot zaklonišče. Tisti, ki so doma, so v strahu. Ruska vojska namreč ne izbira zgolj vojaških, infrastrukturnih in drugih strateških ciljev. Udarila je tudi po civilistih. Російські вооружені сили ніяких ударів по жилим кварталам українських городів не наносять. Ruske oborožene sile po ukrajinskih mestih ne napadajo stanovanjskih sosesk. Tako Igor Konašenkov z ruskega obrambnega ministrstva. Ми з мужем були в коридорі. На нас посипалось вот как не знаю. Такole pa preplašena prebivalka Harkova, mesta na severovzhodu, potem ko se je nanjo in njenega moža v oglušujočem bombardiranju usul prah, steklo, kosi ruševin. Ostala sta brez doma. Številni bežijo, natanko pred takimi razmerami na zahod, na Poljsko, Slovaško, Madžarsko ali Romunijo. Od četrtka je po podatkih Združenih narodov Ukrajino zapustilo že 150 tisoč beguncev, 120 tisoč si jih je izbralo Poljsko. Ženske, otroci in starejši so, se tisti med 18 in 60 letom zaradi splošne mobilizacije ne smejo zapustiti države. Ta odprava mnej vencej trva półtorej minute, ježeli hoči o... Z polske mejne straže pojasnjujejo, da nadzor na meji za tiste, ki imajo obvezne dokumente, traja zgolj minuto in pol, da pa bodo sprejeli vsakogar, tudi tiste brez urejenih dokumentov.
Vrste za prehod meje pa ponekod več deset kilometrske. Gneča na peronih, nekateri se na pot odpravljajo peš. Tisoči protestnikov so po številnih mestih po vsem svetu izrazili nasprotovanje vojni. Slovenska politika ostaja enotna in združena z zavezniki v Evropski uniji in zvezi NATO v obsodbi agresije ruske vojske na Ukrajino ter v naporih, da se Ukrajini zagotovi vsa potrebna pomoč, je sporočilo po seji Sveta za nacionalno varnost. Na seji so govorili tudi o gospodarskih in finančnih posledicah agresije ter o gospodarskih sankcijah, ki bodo vplivale tudi na slovensko gospodarstvo, ki je predvsem izvozno usmerjeno. Prispevek Roberta Škorjanca. Slovenska politika po besedah predsednika LMŠ Marjana Šarca, ne glede na različne politične barve, tokrat ostaja enotna. Kajti, če bi se še prej lahko kakorkoli pogovarjali ali kakorkoli imeli različne poglede, je to dejanje agresije, ki nima upravičila in tukaj ni več manevra in zato smo enotni. Predsednik države in vrhovni poveljnik obrambnih sil Borut Pahor po seji pa... Sestanek je bil koristen, izmenjava mnenj plodna, zaključki v redu. To, da je slovenska politika enotna, je v taki situaciji zelo pomembno. Obravnavali so tudi gospodarske in finančne posledice agresije ter gospodarskih sankcij zoper Rusko federacijo. Kot je dejal gospodarski minister Zdravko Počivalšek, si želijo vsi, da bi se ta vojna čim prej končala in da bodo gospodarstveniki imeli možnost nadaljnega poslovanja. V nasprotnem pa bo potrebno najti alternativo tem trgom. Zdaj, če bo prišlo do zaostrovanja, lahko rečem, ne, da bomo na strani države naredili vse, da tem podjetjem pomagamo, najmanj kar je pri iskanju novih trgov in pa pri reševanju morebitnih izgub, ki bi na teh trgih zaradi vojne utrpeli. Ob tem minister Počivalšek še opozarja, da tu ne gre samo za neposredno trgovino. Največji bo posredni vpliv, saj je Evropa vpeto poslovanje tako z Rusijo kot z Ukrajino. Slovenijo pa kar 80% svojih izdelkov izvozi v Evropsko unijo. Zrcalo dneva. Mineva natanko 30 let, odkar je država skoraj 26 tisoč ljudi izbrisala iz registra stalnega prebivalstva. Z nezakonitim izbrisom so izgubili tako rekoč vse pravice. Predstavniki izbrisanih podpirajo opravičilo predsednika republike Boruta Pahorja, a opozarjajo na številne krivice. Nekateri izbrisani še vedno nimajo urejenega statusa. Katarina Vučko iz Mirovnega inštituta. Je pravzaprav manj kot polovica njih, da je pridobila status in s tem, ko so pridobili status, je tudi manj kot polovica njih imela pravico do odškodnine. Vsi ostali pa neke poprave krivic strani države niso doživeli, niso dobili ne statusa, ne odškodnine. Še vedno je brez statusa najmanj 20 ljudi. Veljati je začel zakon o omejitvi in porazdelitvi valutnega tveganja med posojilodajalci in posojilojemalci kreditov v švicarskih frankih za pogodbe sklenjene med 28. junijem 2004 in 31. decembrom 2010. Banke zakonu nasprotujejo in bodo po napovedih v ponedeljek na ustavno sodišče vložile pobudo za presojo ustavnosti zakona in predlog za začasno zadržanje njegovega izvrševanja. Socialni demokrati so na današnji programski konferenci v Ljubljani sprejeli volilni program stranke za aprilske parlamentarne volitve z naslovom Drugače. V njem so v 10 točkah strnili načrt velikih sprememb, med katerimi sta ključni prioriteti kakovostno javno zdravstvo in dvig dodane vrednosti. Naslednjo vlado čakajo zahtevne naloge, ki jih ne bo mogla reševati z obljubami, je dejala predsednica SD-ja Tanja Fajon. Socialni demokrati se jasno zavedamo, da je obljub dovolj, da štejejo samo še dejanja. Zato smo na svoje plakate pred časom zapisali brez obljub. Volilni program stranke je po njeni oceni program za dostojanstvo, blaginjo in spoštovanje vsakega človeka. Na današnjo pustno soboto so v številnih slovenskih krajih pripravili pustno rajanje, predvsem za najmlajše. Pustne karnevale so med drugimi pripravili v Novem mestu, Kranju in Litiji. Kurenti in druge maske pa se bodo jutri znova podali po ptujskih ulicah, kjer pripravljajo karnevalsko povorko. Pustne povorke pripravljajo tudi drugod po državi.
ruska vojska iz različnih smeri pritiska na Kijev. Ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski zatrjuje, da jim je uspelo rusko napredovanje za zdaj ustaviti. Evropa, v katero je doslej pribežalo približno 150 tisoč Ukrajincev, postopoma zapira zračni prostor za ruska letala, tudi Slovenija. Nocoj se je sešel svet za nacionalno varnost, po seji so sporočili, da je Slovenija enotna zavezniki Uniji in NATO v obsodbi agresije ruske vojske na Ukrajino ter v naporih, da se Ukrajini zagotovi vsa potrebna pomoč. V športnem delu oddaje več o novih uspehih slovenskih športnikov. Vrhunce dneva bo predstavila Nina Smole. Prijeten večer želim. Prvim in drugim mestom so nas v Novič razveselile smučarske skakavke na posamični tekmi, zatem so skakavci v Lahti opravili s četrto ekipno tekmo v sezoni. Tretjič so zmagali Avstrijci, ki so v zadnjem skoku prehiteli dotedaj vodilne Slovence. Podrobneje Matej Hrastar. Slovenska ekipa v postavi Jelar, Sene Prevc, Zajc in Peter Prevc je vodstvo prevzela po drugi skupini prve serije in ga držala do zadnjega skoka. Na to je zmagovalca odločil Štefan Kraft, ki se v Lahtiju znajde kot severni medved na Laponskem. V prvi seriji je Petra Prevca premagal za 15 točk in izničil skoraj vso zajetno slovensko prednost, v finalu pa 13 točk zaostanka spremenil v 5 točk in pol prednosti. Slovenija je tako, kljub solidnemu skoku Petra, izgubila prvo mesto. Najboljši Slovenec je bil Cene Prevc, posamično bi bil tretji najboljši skakalec na tekmi. Mislim, da smo vsi fanti zelo danes prav lepo poskakali, smo lahko zelo veseli tega drugega mesta. Tamle Kraft se ga tele v Lahti v dol meče, ampak skoraj je velika konkurenca za Jeta. Zanimivo, naši so bili na zadnji drugi pred točno letom dni v Lahtiju, takrat je bil na mesto Jelarja v postavi Lanišek. Vsi štirje Slovenci so opravili skoke brez večjih napak in bodo jutri med kandidati za mesta med deseterico. V kvalifikacijah se jim bosta pridružila tudi Lovro Kos in Anže Semenič. Kot že omenjeno, smo v Hinzenbachu na tekmi skakavk četrtič v tej sezoni slišali zdravljico v čast slovenski zmagi. Prvič v karieri se je na tekmah svetovnega pokala to zgodilo v čast Urši Bogataj. Več Luka Dolar. Po Emi Klinec in Niki Križnar je Urša Bogataj tretja Slovenka, skupno pa peta, zmago na tekmi svetovnega pokala v tej sezoni. Na prvi posamični tekmi po olimpijskem slavju je bila dva razreda boljša od tekmice in zasluženo po dveh drugih in skupno petih tretjih mestih končno zmagala. So me tiste olimpijske igre mogoče malo sprostile. Vedela sem sicer, da je za zmago v svetovnem pokalu, da bo mogla pač res top skoke narediti, da se v to je šlo. Danes se mi je. Za tretji dvojni uspeh Slovenk v zgodovini je poskrbela Nika Križnar z drugim mestom. Smejalo pa se je tudi glavnemu trenerju Zoranu Zopančiču, ki je poudaril. To je sicer po mogoče za nekatere presenetljive zmage na olimpijskih igrah ta potrditev. Res je močna v tem trenutku, zgleda, da se je odvalila tista skrb. Jutri bo v Hinzenbachu še ena posamična tekma, ki bo tudi okronala prvo zmagovalko alpske krone. Zraven se šteje še tekma v Ramzov, decembra, Bogatajeva pa ima več kot 30 točk naskoka pred danes peto domačinko Saro Marito Kramer. V Lahtiju so svetovni pokal nadaljevali tudi smučarski tekači. V sprintu v drsalni tehniki so prevladovali Švedinje, gladko pa je zmagala olimpijska prvakinja Jona Sundling. Ana Marija Lampič je znova tekla v finalu in končala na petem mestu. Sem pač hotla vstati za Jono, šla sem full in. Naredila sem mejtna lukanca, sem je hotla pokriti, tako da sem v bistvu vlekla tisto skupinco za mano, ampak ja, nisem imela nič za zgubiti. Dala sem vse od sebe, tako da jaz mislim, da moram biti ponosna in sem vesela za to peto mesto in vidim, da sem v formi. V seštevku sprintov je Lampičeva še naprej na drugem mestu. Pri moških je bil najboljši Johannes Hesflot Klebo. Jutri bodo na jugu Finske tekli še na razdaljah v klasiki. V Kotbusu pa ta konec tedna poteka prva tekma svetovnega pokala v športni gimnastiki. Tjaša Kiselev je zmagala na preskoku. Tekmovanje spremlja Mojca Breskvar.
Tjaša Kiselev je bila na preskoku najboljša že v kvalifikacijah, kjer je edina dobila oceno nad 13. Danes je vse to ponovila še v finalu ter zmagala še z višjo oceno, kot jo je prejela v četrtek, 13.183. Današnji skoki so bili bistveno boljši kot v kvalifikacijah. Sem tudi prej omenila, da je treba te skoke iz kvalifikacij popraviti v finalih in to mi je tudi uspelo. Tako da sem zelo zadovoljna. Ljubljančanka je odlično izvedla predvsem prvi skok, ki je imel za dve desetini višjo težavnost kot katerikoli preskok ostalih tekmovalk. V Kotbusu so se danes telovatke pomerile še na dvovišinski bradli, kjer je bila najboljša nizozemka Tiša Voleman. Na konju z ročaji je zmagal olimpijski podprvak iz Pekinga, Hrvat Filip Ude. Na parterju je bil najboljši Jahur Šaramkov, na krogih pa se je zmaga veselil nekdani evropski in svetovni prvak Ibrahim Čolak. Jutri bo v finalu na parterju nastopila še Lucija Hribar. Namizno teniški igralec Darko Jorgič, 17. igralec svetovne lestvice in 6. najboljši evropejec, se je že prebil v polfinale prestižnega vsakoletnega turnirja Evropa Top 16, ki poteka v Švici. Hrastničan je za uvod brez zadanega niza izločil Danca Jonatana Grota, v četrtfinalu pa je 4-2 premagal še Avstrijca Daniela Habezona. Po vodstvu s 3-0 v nizih je Jorgič vse skupaj zaključil v 6. nizu, ki ga je dobil s 13-11. V polfinalu bo Darko Jorgič igral s klubskim kolegom iz Zarbrikna Patrikom Francisco. Še k ekipnim športom, hokejisti Jesenico na tekmi Alpske lige doma premagali Lustenau 5-2. To je za Jeseničane druga zaporedna zmaga v drugem delu sezone. 5 golov je doseglo 5 domačih hokejistov, med njimi tudi Gašper Sršen. Po dveh tretjinah smo vodili 4-0. Na konc zadnja tretjina mogoče smo majčkem popustili, malo preveč napak smo delali in Lustenau hiter kaznuje, ampak še vsejen 5-2 in zmaga ostaja pri nežav. V 23. krogu domače nogometne lige so Mariborčani doma z 2-0 premagali sežanski Tabor, v prvi današnji tekmi pa so Domžale, prav tako doma, s 3-0 premagale Bravo. Na stadionu ob Kamniški Bistrici je bil tudi Boštjan Janežič. Domžalčani so bili odločni, onemogočili so igro Brava, saj mu s čvrstostjo niso pustili gradnje igre po svojih izgubljenih žogah. Edini gol v prvem polčasu je dosegel Arner Jakupovič. Pred odmorom sta bili moštvi enakovredni, po njem, ko so želeli Ljubljančani ustrajati, pa so v 5 minutah izbranci trenerja Đuranovića s še 2 goloma določili zmagovalca. Najprej je bil za Domžale z odmerjenim diagonalnim udarcem, za svoj drugi spomladanski gol učinkovit Benjamin Markuš, na to je že 6. v tem prvenstvu dosegel Jakupovič. Ob redkih priložnostih so bili Šiškari nenatančni, zadeli so okvir vrat. Domžalčani so z 9. zmago na 5. mestu ujeli Muro, spomladi so na 4 tekmah 3 zmagali in igrali neodločeno, 4. Bravo, ki je 7. izgubil, 1. spomladi ima le točko več, za vodilnim Mariborom pa zaostaja za 11 točk. Za konec še ena nogometna vest. Ruski milijarder Roman Abramovič je v sporočilu za javnost dejal, da prenaša skrbništvo in upravljanje angleškega prvoligaša Chelsea dobrodelni organizaciji kluba. Potezo je sprejel v času naraščajočih sankcij Zahoda proti Rusiji po njenem napadu na Ukrajino. Poslušali ste oddajo Zrcalo dneva, voditeljica Biljana Polak, napovedovalec Igor Belše, tonski mojster Matevž Bitenc. Ponoči bo zmerno do pretežno oblačno, več jasnine bo na zahodu, pihal bo okrepljen severovzhodni veter, na Primorskem zmerna burja. Jutranje temperature bodo okoli nič, v Alpskih dolinah do -5, na Primorskem okoli 4 stopinje Celzija. V nedeljo bo na zahodu delno jasno, drugod bo zmerno do pretežno oblačno, predvsem na jugovzhodu bo lahko občasno rahlo snežilo ali rahlo deževalo, še bo hladno in vetrovno. Najvišje dnevne temperature bodo od 4 do 7, na Goriškem in ob morju do 11 stopinj Celzija. Opozorilo, po noči in jutri bodo najmočnejši sunki burje na Primorskem dosegali hitrost od 100 do 120 km na uro. Obeti, v ponedeljek bo na zahodu precej jasno, drugod bo spremenljivo oblačno. Popoldne bo možna kakšna ploha, še bo pihal severovzhodnik, na Primorskem šibka burja. V torek bo pretežno jasno, veter bo oslabel, v sredo kaže na delno jasno vreme, čez dan bo nekoliko topleje. Po
podatke o vremenu, o prometu. Cesta čez prelaz Vršič je prevozna samo za osebna vozila z verigami. Ura je 22:19. Poslušate Radio Slovenija, prvi program.